V celjski bolnišnici bodo srčne zaklopke vstavljali skozi žile. V poslovni coni Arnovski gozd bo na voljo 8 hektarjev za gradnjo poslovnih objektov. Skupnostni vrt na Hudini bo povezal več generacij. Kladivar na atletskem pokalu Slovenije do 2/3 mest. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. V splošni bolnišnici Celje na kardiološkem oddelku uvajajo nov program vstavitve bioloških umetnih srčnih zaklop skozi žilo. Gre za pomembno pridobitev, saj je takšna operacija za pacienta lažja, hkrati pa omogoča hitrejšo rehabilitacijo. Letno bi na tak način zaenkrat lahko opravili 50 posegov. Srčno-žilne bolezni so med najpogostejšimi razlogi za prezgodnjo smrt, kažejo podatki. Letno kardiokirurški poseg v celjski bolnišnici potrebuje okoli 350 pacientov, še dodatnih 100 jih napotijo na posege v druge bolnišnice. Glede na podatke iz preteklosti pa številka iz leta v leto raste. Srčno-žilne bolezni so izjemno pogoste, so pa najpogostejši vzrok smrti po svetu, v Sloveniji in pa tudi na Celjskem. In zdaj mi čutimo pripravljenost in smo tudi po mnenju kolegov strokovnih vseh okoli nas pripravljeni za korak naprej, da stopimo tudi na področje zdravljenja bolezni zaklopk, ki poleg bolezni srčnih žil v bistvu pomorijo največ naših starejših someščanov. Tako da mi smo tu zelo odločni, da bomo šli naprej in upamo tudi na podporo širše javnosti, ki bo nujno potrebna, kajti zdaj v naslednjem koraku moramo dobiti od ZZZS plačen program, zato da se bo ta program lahko nadaljeval. Podobno je bilo, ko smo pred leti se borili za koronarografije, najprej je bilo vedno malo dvoma, potem smo prepričali ljudi, ko smo prepričali ljudi, so politiki mogli slediti. Prva posega so s tem novim načinom opravili 15. junija. Oba so zaključili brez zapletov, pacienta se tudi danes dobro počutita. Gre za paciente, ki so sicer mesece in mesece čakali na poseg, mnogi so se med tem tudi poslabšali, na žalost nekateri tudi umrli. Zdaj imamo način in tehnologijo, da to preprečimo in mi računamo, da bi lahko v Celju recimo implantiralo okoli 50 takšnih zaklopk letno. Seveda bo pa ta program, tako kot se starost populacije večja, bo rastel in tudi v celotni Sloveniji raste in bomo temu mogli slediti. Metoda je bila sprva namenjena predvsem bolnikom, pri katerih je klasična operativna zamenjava aortne zaklopke predstavljala preveliko tveganje, danes pa jo zaradi številnih prednosti uporabljajo tudi pri mlajših bolnikih s srednjim tveganjem operativnega posega. Pri klasičnih operacijah je potrebno odprtje prsnega koša, ki zahteva potem dolgotrajnejšo rehabilitacijo, in v bistvu nekako bolj za operacijo sposobnega človeka, se pravi človeka, ki bo zdržal ta proces rehabilitacije in ob tem ne bo dobil zapletov, kot so pljučnice in podobni smrtonosni občasno zapleti. S tem, ko imamo metodo, ki ni tako invazivna, se krog ljudi, ki so lahko deležni te terapije, močno razširi, gre pa za terapijo, ki rešuje življenja. Ne? Se pravi, mi bomo na tak način lahko mnogo več ljudem, starejšim sicer, vendar ljudem z kvalitetnim življenjem, to življenje podaljšali oziroma in ga rešili. Na uvedbo novega programa so se v splošni bolnišnici Celje pripravljali 3 leta, v Sloveniji pa se trenutno opravi okoli 400 takšnih posegov. Operativni poseg je v bistvu podoben tistemu pri slikanju srčnih žil, se pravi po točno določenem postopku se pacienti na konzilju predstavijo, izberejo se zaklopke, potem pa na samem posegu v bistvu dobimo vstop preko žil na nogah in to zaklopko privedemo po aorti do mesta implantacije, jo napihnemo in potem v bistvu izmerimo storjeno, poslikamo in v primeru, da postopek poteka gladko, je v približno 1 uri lahko zaključen. Pacient se potem, rane se zašijejo in okrevanje traja 3 do 4 dni, če je popolnoma nezapleten postopek, je pacient lahko v 4 dneh doma. V primerjavi z operativnim posegom, kjer je pacient recimo doma po približno 7 do 10 dneh, če gre vse gladko in potem rehabilitacija lahko traja nekaj mesecev, tudi do 1 leta, je to mnogo, mnogo bolj pacientu prijazen postopek. V celjskem kardiološkem oddelku imajo sicer odlične rezultate pri opravljenih interventnih kardioloških posegih. Zapletov je malo, dodajajo, in tako naj bi bilo tudi pri novem programu. Zapleti so možni, zaplete potem razrešujemo. Smrtnost pri temu posegu je izjemno nizka, je pa seveda možna, ker zdravimo na smrt bolane bolnike. Ne? Tako da obljubljati
nekaj, kar se ne da obljubiti, je nemogoče. Sigurno je pa to manj smrtonosno, kot če to bolezen pustimo nezdravljeno, saj njena smrtnost dosega 50% v enem letu, kar je ogromno, več kot recimo rak na prsih ali pa celo v nekaterih primerih rak na trebušni slinavki. Kot pravijo v strokovnem vodstvu, pa vsaka takšna novost pomeni tudi strokovno rast bolnišnice. V poslovni coni Arnovski gost so prejšnji mesec začeli z gradbenimi deli v sklopu projekta Ekonomska poslovna infrastruktura v poslovni coni Arnovski gost 3. V sklopu projekta bodo uredili komunalno urejena zemljišča za širjenje območja na zahodnem delu te cone. Vrednost projekta je slabe 3 milijone evrov. Občina Žalec pa je v začetku maja z Ministrstvom za gospodarski razvoj in infrastrukturo podpisala pogodbo o sofinanciranju v višini skoraj 2 milijonov evrov. Z gradbenimi deli naj bi izvajalec, podjetje Kitak gradnje iz Rogaške Slatine, zaključil do pomladi leta 2023. Takrat bo poslovna cona Arnovski gost večja za slabih 11 hektarjev, od tega bo 8 hektarjev in pol namenjenih gradnji poslovnih objektov. Zgradili bodo približno 800 metrov cest z ugrajeno komunalno opremo, meteorno in fekalno kanalizacijo ter vodovodno omrežje. Urejeni bodo tudi vodi za telekomunikacijo ter elektro in kabelsko omrežje. Projekt predvideva, da bi do leta 2026 pozidali 60% zazidljivih zemljišč. Občina Žalec ima z nekaterimi vlagatelji že podpisana pisma o nameri graden. Zavod Za vas živim ter mestna četrt Hudinja sta na travniku za Dom Boskovim centrom v Celju odprla skupnostni vrt. Osnovni namen novega vrta je povezovanje mladih z meščani mestne četrti ter sledenje načelu samooskrbe. V vrt so letos posadili že približno 150 različnih sadik. Pri Don Boskovem centru Celje so danes slovesno odprli skupnostni vrt, za katerega bodo skupaj skrbeli mladi Zavoda Za vas živim in prebivalci mestne četrti Gabarje, ki živijo v neposredni bližini. Vrt sicer stoji že od pomladi, razteza pa se na približno 50 kvadratnih metrih. Glede na do sedaj videno je začrtan projekt uspel. Glede na to, da veliko krat vidimo te vaščane, ki prihajajo mimo tega vrta, občudujejo rastline, celo kar sem videl tukaj za otroci prihaja, zanj, če bo tle zanimivo, sem tle celo z našega okna dol pozval nekoga, ki je prav tak interesantne selfije pred temi rastlinami. Tako da mislim, da je že dosegel svoj cilj. Potem pa ljudje, ki prihajajo, se vedno sprašujejo, kaj pa to je in tako naprej. Tako da, zanimiv projekt. Mimoidoči so jih pogosto opozarjali na možnost uničenja vrta, a izkazalo se je, da je skupnost z vso resnostjo projekt vzela za svoj. Ne izključujejo niti možnosti njegove razširitve. Ampak mislim, da celo razširitev nekega projekta je morda še v kakšni drugi smeri, recimo. Ne vem, še kakšen kotiček za druženje, morbiče. Celo en tak zanimiv projekt smo zelo malo razmišljali o njem, ne skupne kuhinje oziroma različni vkusi, morbit Balkana in tako naprej, ali pa kaj druga še, ne, ki bi lahko, bom rekel, še dodatno popestrili tudi ta vrt. Glavna ideja vrta je povezovanje mladih Zavoda Za vas živim in meščanov mestne četrti s skupnim ciljem slediti načelu samooskrbe. V bistvu začeli samim projektom smo z namenom, da z mladostniki se nekaj novega naučimo. Zdaj pa glede na to, da smo rekli, dejmo še nekaj več, smo pa pač dodali, da gremo še v skupnostni vrt z namenom, da začne tudi lokalna skupnost zraven sodelovati oziroma te prebivalci to. V vrtcu letos že zasadili približno 150 sadik. V bistvu en del je namenjen zeliščam, čist tem osnovnim, ne vem, bazilika, rožmarin, origano, ne vem, žajbelj, sivka. Druga del je pa v bistvu namenjen bolj vrtninam, tukaj so pa tudi te paradižnik, paprika, solata, česen, čebula. Ljudje, ki hodijo tot mimo, so nad vrtom navdušeni. Vsi mimoidoči se ustavijo, povejo, da jim je v redu, da smo lep vrtiček zrihtali. Ustavile so se tudi gospeže, ki so prinesle sadike zraven. Potem je bila ena babica z vnučko, ki je rekla, jaz velikrat pridem, da vidva mi dve to zelišča, pa da se tako. Tako da, dober odziv. In kaj vse so v vrt zasadili mladi Zavoda Za vas živim? Od paradižnika do rožic, do ne vem, sivke, paprike, solate, vse. Je pa vrt letos že obrodil nekaj sadov. Kot so nam še zaupali, so že lahko pobrali sivko in meto, paradižnik pa je tik pred tem, da dozori. Zelišča pa so že uporabili tudi pri izdelavi razno raznih stvari. In smo ovoga delali tako. Izdelovali smo kifelčke in razne piškotke, kuhali smo tudi razne zeliščne čaje. Čaj, tako to.
Celjski podžupan Vladimir Ljubek in direktor Don Boskovega centra Celje Viktor Ganc sta vsem rastlinam ob današnji predstavitvi vrta dodala še eno. Dobro misel. Atleti in atletinje celjskega kladivarja so na pokalu Slovenije v Velenju pri moških in ženskah osvojili tretje mesto. V obeh kategorijah je prepričljivo slavil ljubljanski mas, ki je bil najboljši tudi v skupnem seštevku, v katerem je kladivar osvojil drugo mesto. Celjani v Velenju niso nastopili z vsemi najboljšimi atleti. Mi smo že pred začetkom finale pokala naredili simulacijo tekmovanja in ugotovili smo, če tudi maksimalno nastopimo z maksimalnim našim atleti, ne bomo premagali v bistvu masa in zaradi tega smo se odločili, da bomo naše najboljše atlete, bi rekel, spočili ali pa ne bomo jih maksimalno obremenili. In zaradi tega je tudi plasman bil pričakovan. V moški kategoriji smo osvojili tretje mesto, tudi isto pri dekletih. Skupno smo pa bili drugi, tako da je tekmovanje bilo po pričakovanju. Izmed članov celjskega kluba je najboljši dosežek dosegla Tina Šutej, ki je v skoku v palici preskočila 465 cm. Tina je v izredni formi in normalno želimo in pričakujemo maksimalni nastop na olimpijadi. V moški kategoriji smo imeli 5 zmagovalcev, pri dekletih pa 2. To je zagotovilo v bistvu za skupno drugo mesto. Zdaj smo končali z prvim delom nacionalnega programa, od naslednjega tedna pa začne mednarodni program. V celjskem klubu bodo v naslednjem obdobju vse misli usmerili k olimpijskim igram v Tokiju, kjer bodo imeli 3 predstavnike – Tino Šutej, Luko Janežiča ter Klaro Lukan. Dobesedno do ponedeljka smo čakali deadline, bi rekel, zaradi tega, kaj trenutno imamo 300% udeležnica, tole Luka Janežič, Tina Šutej, pa Klara Lukan in to spet kladivar nadaljuje, bi rekel, tradicijo nastopa na olimpijskih igrah. Do ponedeljka smo čakali še za Črnjulov, kakšni izid bo, nažalost Maruša je trenutno na 35. mesto in ni prišla noter v prvih 32. Izmed 3 celjskih olimpijcev v kladivarju največ pričakujejo od Janežiča in Šutejeve, ki že imata olimpijske izkušnje. Luka je izredno izkušen atlet in pričakujem, da bo s trenerjem Rokom pripeljali do, recimo jaz si želim, eno polfinala olimpijade, za Luka to bi bil pa vrhunski dosežek. Normalno, naš glavni adut na olimpijadi je Tina Šutej, katera je v letu 2021 v fenomenalni formi dokazala že po zimi, kaj je dobila kolajno. Jaz si želim najprej velikega finala, to pomeni med 8. Kaj bo pa v velikem finalu, to bomo pa videli. Za našo novo in mlado atletinjo, Luka Novo, pa to je prvi nastop na olimpijadi in želim je veliko uspeha in veliko zdravja. Še pred največjim letošnjim športnim dogodkom pa bo kopica članov celjskega kluba nastopila na mednarodnih tekmovanjih mlajših starostnih kategorij. Danes se v Talinu začenja Evropsko prvenstvo za mlajše člane, na katerem bo imel kladivar številčno zasedbo. Vukovičan 800 metrov, Vrbek, Robi Williams metanje diska, Lukanova 5 km, Pepelnakova troskok, Urankar disk in Čater kladivo. Izredno močna ekipa, katera je normalno in bi rekel, naši trenerji so tudi na mlajše članskom prvenstvu, gospod Živko in gospod Korošec. Kaj pričakujemo? Pa pričakujemo trenutno stanje evropske lestvice, Lukanova je 3., Pepelnakova je pa 5. To pomeni realno, pričakujemo, upam, da bomo prišli z eno kolajno z mlajše članskega evropskega prvenstva. V Talinu se bo 15. julija začelo še mladinsko evropsko prvenstvo, na katerem bo kladivar imel 3 svoje predstavnike. Kuček, Matic, Ivan 400 vire, Botolin Vid 3000 metrov in Bezgoše Klara 400 vire. Oba naša fanta in Kuček in Botolin so trenutno 3. na evropskih lestvicah in upam, da bomo prišli tudi s kakšno kolajno z mladinskega evropskega prvenstva. In normalno mednarodni program se konča avgusta z svetovnim mladinskim prvenstvom, ki tudi tale naša 3 kandidata imajo norme in
samo pa videli, kaj bo to svet. Kenija je, upam, da ne bo korone, da bo se dobesedno svetovno prvenstvo izvedlo. Po lanskem letu, kaj je dobesedno bil blackout, ni bilo nobene tekme mednarodne, tudi domače tekme so bile minimalne. Ne? To leto 21 je nabito ponos tekmovanji in kot klub želimo maksimalnega dosežka. Tukaj doma bomo maksimalno navijali in spodbujali naše atlete. Jutri bo na Primorskem sončno, drugod delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. V notranjosti Slovenije bodo nastale posamezne plohe ali nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 20, najviše dnevne od 24 do 33 stopinj Celzija. Predvsem danes v južnih krajih, pa tudi še jutri, bo sredi dneva in popoldne velika toplotna obremenitev. V soboto bo po večini sončno, v notranjosti občasno zmerno oblačno. Na Primorskem bo prehodno pihala šibka burja, drugod pa severovzhodni veter. Nekoliko se bo osvežilo. V nedeljo bo sončno, verjetnost neviht bo majhna. Tudi danes zaključujemo dogodke dneva z vremensko napovedjo. Hvala lepa za vašo pozornost, bodite z nami ponovno jutri. Do takrat pa lepo zdrav in srečno.